Kaj greš? Nem gužve delo. Ja, to je res. Peš na poharje z bordom, to pa je... Lep pozdrav vsem skupaj tem zimskim pohodnikom in gorskim tekačem. Torej smo na mlado, na novo ustanovljeno športno društvo PULS. Med naše vrste vabimo vse člane in članice, predvsem športnice, kakor tudi športnike, da se nam priključijo. Imamo dve skupini, imamo profesionalno skupino, imamo amatersko skupino. Jaz najbolj razvijam srce in me vsi poznajo po tej flaški, ki se imenuje Pri srčnica. Hvala lepa in pa srečno in zdravo od vaše stanice. Kak si? Super, super. Ti kaj znam na ta majca? Je lina dobra, je ne? Je, ne. Super, ruška nas zveja. Vse so opremljene z derezami. Ja, ne gre drugače, zdaj. Vsi z derezami. Vlečeni. Bo šlo danes? Bo, jedno gre. Ljude, dobro. Ekipa zadnjič. Dobri ste, kako danes? Prvi trije, svet. Kak ti je, toplo? Zdaj še ne, ne? Da sam mrzlo, pa gor je vroča. Brilo? O, more! Testiraš, dobro. Zažgali, da je kar veter zapihal. Da je meglo ni več. Gremo! Najmo špela? Ajde, še da, puls. Mati, zajedno.
Naprej si oblečen. Daj, daj. Ja, neverjetni si danes. Rasturaš. Odlično. Isto, kar tako dalje. Wow, kako je lepo sonce. Je, lepo, ne? Kocka. Danes pa ti je šlo. Nisi več amater. Bravo. Hajde, šibaj. O, tihaj. Malo, da ti gremo, gremo. Ej, sad je šla do konca, brina. Hajde, mami. Hajde. To, to. Bravo, Vera. To, Karli. Bravo, Karli. To, Alenka. Ne vem. Kako je bilo? Slabo. Slabo? Dobro vam je šlo.